Bobrov center je umeščen v izjemno naravno okolje in je raziskovalni center za resnejše aktivnosti. Po drugi strani pa je objekt zasnovan zelo igrivo, se pravi, da je primeren tudi za otroke. Ima stolp za razgled, odprtine, ki ponujajo fantastične vidute v neokrnjeno naravo. Bobrov center sva načrtovala v soavtorstvu Andrej Strehovec in Robert Potokar. Koncept projekta je zastavljen z osrednjim stolpom, ki je odprto stopnišče in odprti vezni krožni hodnik, kar vodi na strešno teraso. Umestitev objekta se odziva na okolico, na teren, ki pada od cestišča s kolesarsko stezo proti koritu reke Sotla. Tako je stavba pripeta na vzdolžno vhodno ploščad, tako da na treh straneh konzolno visi preko pobočja. Organizacija prostorov je vezana na program, gre namreč za ekološko oziroma naravovarstveno in turistično postajo. V pritličju je dostop iz ploščadi, gre se v infotočko, z okrepčevalnico, z kavarniško ploščadjo na eni strani, na drugi strani je delovna soba za raziskovalca, v nadstropju je predavalnica s teraso in pa galerijski prostor z razstavo, ki tematizira naravno okolje in posotelje z bobrom v glavni vlogi. Fajn je, ker je stavba vizualna, ampak tudi taktilna in vzburi naše čute. In tako z vonjem, kot s teksturami, ki se pojavljajo, ki se jih lahko dotikamo, ki jih lahko zaužijemo z vsemi čuti.